Planeta, usa más Rubriko Planet 18+, tokrat izjemoma začenjamo z osmrtnico. V 67. letu starosti nas je zavedno zapustila revija Playboy. Do pogreba bodo vse številke shranjene tam, kjer so vedno bile, skrite pod kavčem. Ker se Playboy dokončno umika iz prodajnih polic, se od njega poslavljajo vsi ljubitelji golih deklet, ki bodo robčke tokrat prvič in izjemoma uporabili za solze. Zavod za zaposlovanje je na svoji spletni strani objavil oglas za erotične maserje in maserke, ki bi službovali v Ljubljani in prejemali plačo med 2000 in 3000 evri. Gre torej za dobro plačano službo, pri kateri ni potrebna računalniška in jezikovna pismenost, potrebne pa so dobre ročne spretnosti. Spletni mogotec Pornhub pa je objavil, da bo nagrado za življenjsko delo podelil italijanski igralki Cicciolini. Legendarna ikona bo nagrado prejela v svojem 69. letu starosti, kar je najbrž najbolj primerna letnica za pornografsko nagrado. Sprašujemo pa se, ali gospa Cicciolina sploh potrebuje nagrado, saj je v življenju prejela že nešteto stoječih ovacij. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.